Jaz sem takoj že po prvih urah gotovil, da sem se vpisal na pravi faks. So me finance že od nekdaj zanimale, sploh v tem času, ko se odvija zdaj, no, so recimo zelo zanimive za učenje. Usmeritev finance dejansko se ukvarja z ključnim vprašanjem ali pa delom gospodarstva. Namreč finance lahko tolmačimo kot krvotok gospodarstva, tako na ravni podjetja, institucij kot na ravni države. In temu ustrezno tudi pripisujemo potem seveda pomen naši usmeritvi. Naši diplomanti so potem usposobljeni za delo tako v podjetjih kot na področju financ, v finančnih institucijah kot v državni upravi. Na področju financ prevladujejo predmeti, ki se ukvarjajo torej s vprašanjem financiranja in seveda tudi naložb v naravni podjetja, sem sodijo podjetniške finance, hkrati pa se seveda sprašujemo in poskušamo študentom predstaviti vsebine povezane z delovanjem finančnih institucij, finančnih trgov in pa seveda regulatornih organov na ravni države. Mi smo imeli v sklopu enega predmeta, ki se je imenoval finančni trgi, ko smo se dejansko trgovali preko igre z virtualnim denarjem in smo nekako videli, kako je to zanimiv trg, da vsaka drobna odločitev lahko bo en dan, naprimer direktor podjetja rekel eno bedno stvar, nekaj čudnega, pa bo naslednji dan delnica padala in je pač res zanimivo, ker ne moreš natančno, točno določiti, kaj se bo naslednji dan dogajalo in prav ta pestrost je zanimiva. Kako lahko posameznik spremeni trg, kako vpliva na dejanja ljudi, ter nasploh psihologija trga oziroma tako imenovano behavioral finance. Čas študija je en tistih najboljših v življenju, tako da je dosti spominov, ne samo od tu iz predavalnice, ampak tudi zunaj predavalnice, tako da jaz imam samo pozitivne izkušnje. Ne. Tiste prijateljske vezi, ki jih pač dobiš, ostanejo celo življenje. Pa po moje najljubši spomin, nedvomno, ko sem prvi letnik naredil, ker takrat je bil prvi letnik bil tista ovira, če si jo preskočil, potem je bilo v bistvu samo lažje naprej. Ne. Danes je trg dela tak, da potrebuje neke mlade kadre, ki pač imajo veselje delati na finančnih trgih. Bistveno pri odločitvi, pri vpisu na fakulteto je, kaj bom počel v prihodnje. Pravi, kaj, ali bom lahko z znanjem, ki ga bom pridobil, uspešno poiskal zaposlitev, ne zgolj jutri, ampak tudi čez 5, 10 in več let. In mislim, da študij na ekonomsko-poslovni fakulteti daje vsebine, ki omogočajo prav to. Jaz mislim, da diplomanti z EPF-a čaka svetla prihodnost, priložnosti na trgu dela je ogromno, tako da jaz mislim, da jih bojo podjetja sprejela odprtih rok.